Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, pozdravljeni nazaj v drugem polčasu srečanja nogometnega kluba Dobrovce in nogometnega kluba Videm pri Ptuju. Smo, lahko smo videli vstop oziroma menjavo v vrstah Vidma iz igre. Številko 17 Renato Vrbanič, vstopil pa je številko 8 Vid Ovčar. Pred iztekom prvega polčasa v 40 minuti so domači prišli do vodstva z 1-0. Hel, ko dalje žuga za domače. Domači vrača žogo vratarju Ploju. Pa sedaj lepa kombinacija. Tam domači v priložnosti streljal je Patrik Polanc. Ni se najbolje znašel. To je bila odlična, krasna priložnost na domači strani. Izid ostaja nespremenjen 1-0 za nogometaše Dobrovec, ki so si zdaj v tej 47. minuti priigrali res krasno priložnost. Nova žoga, nov predložek, tudi tokrat mislim, da Klanšek v prepovedanem položaju. Tukaj si oglejmo še enkrat. Krasna podaja, bila to v sredino, tam se je dobro boril Patrik Polanc, tudi na koncu nekaj težav pri zaključku in tako sedaj Tibor Banič ponovno začenja napad gostov. Zdaj tudi Videmčani pri priložnosti. Slabo sprejeta žoga Franka Ličine. Prekršek, žoga bo za domače nogometaše. Polanc se je boril, še en prekršek. Zdaj mislim, da bo Halilović moral umiriti strasti. Klanška. Zdaj čaka Polanc. Imamo ribitno odbito žogo. Šmetrat je poizkusil Polanc, to da dobro blokirajo gostje. Thank you.
dobra igra kapitana Ljubeja. Je bil sicer izključen na eni izmed prejšnjih tekem, posredovanju na golo, z roko na golovi črti. Ljubej iz avta. Sicer da neposredni strel na vrata, to da nekdo od Videmčanov je obležal. Potrebna bo zdravniška pomoč. Mislim, da bo lahko nadaljeval Žiga Zdovc, tale dvoboj. Nekaj težav z desno nogo, ja, mislim, da bo nared za nadaljevanje. Brez resnejše poškodbe, sedaj je v bolečinah, to da mislim, da bo lahko nadaljeval. Zdaj tudi fair-play poteza vrnjena žoga gostom. Sedaj gosti v naletu, še traja njihov napad, da domači so uspeli z izbijanjem. Nikogar ni bilo tukaj od domačih, da bi stekel. Tilen Ploj ponovno nadaljeval, poslal žogo. Zanesljiv na vratih, dobro, Tilen Ploj. Zdaj je dolgo žoga naprej. Tam pa slabo posredovanje in tole bo avtogol gostov. Ponesrečeno posredovanje v domači obrambi in nogometaši Dobrot tako po napaki gostov v lastnih vrstah vodijo z 2:0 v 55 minuti. Kaj je tukaj šlo narobe po tem posredovanju? Mislim, da je bil to številko 16 Schlamberger. Tukaj le poglejmo, tako je Schlamberger je
Mislim, da je želel izbiti žogo nazaj proti sredini, ni se mu išlo in dve proti nič v športnem parku Dobrovce, zanesljivih dve proti nič za enkrat za domače nogometaše. Tam se daj nekaj vroče krvi, nekaj odrivanja. Da, Misarič tisti, številko 7. Daj, reci, Domen, reci, da se umirijo, 2-0 vodimo. Hajdi, bravo! Kaj se je tam dogajalo? Tukaj lepo gledamo, ali bomo videli ponovljenem posnetku. Sprejeta žoga, pa mislim, da najprej vlečenje za dres, potem pa še prekršek. Blizu je bil tudi eden izmed pomočnikov. Pa znamo predložek pred vrata. V priložnosti so bili nogometaši vidma, to da domači hitro izbijajo. Tam tudi na žogo hitri Patrik Polanc. To bo na žoga za domače. Ljubej je želel hitro izvesti tale out. Sedaj si bodo vzeli nekaj premora domači. Tam si je zavezoval nogometne čevlje, kopačke, tudi Grandošek. Pridobljenih nekaj sekund. Zapletel se je Jan Krivec. Zdaj mi zmed nogometašo vidma. Sedaj Zdovc pri žogi. Izbija Tilen Štahel. Zdovc iz zmetom iz avta. Dva obrambna nogometaša, Dobrovc. Ekipa sta zakrivila na prekršek in to bo možno slepega predložka v sredino. Predložek v sredino gostov. Še en kot, tukaj lepo gledamo, kdo je zadnji izbijal. Mislim, da Ljubej tisti, ki je izbil to žogo v avt. Pazi, pazi! Še en kot gostov, to da najvišji in zanesljiv Tilen Ploj v tem skoku. Dobrovce v priložnosti tam, kolikor bi se da uspelo to preigravanje domačih, bi prišli do lepe, lepe priložnosti. Reci skota za domače, pa naprej nizka žoga. Slab predložek je bil to, goste izbija, zdaj je popravni izpit, še en kot, pa Jagar izvajalec. Tole pogledamo, Jagar še enkrat, tokrat višja žoga na drugo, nadaljenšo vratnico. Po novljenem posnetku, tam s poskusom zaključka Žan Petek.
in se je iz obrambne vrste pridružil v tem napadu, potem te podaji Skota. Potem, ko smo že v 60. minuti tega srečanja. Dvojna podaja Štahela in Grandoška, oziroma Klanška. Tam pa so tudi rutinirano gosti spustili to žogo golaut in izvajalec bo Tibor Banič, gostujoči vratar. Ja, gre Ljaš sedaj na tleh. Ali je prišlo do kakšnega udarca? Lahko bo nadaljeval Jager. Moral bo z igrišča. Nadaljevanje pa pripada gostom iz Vidma. Ali se še lahko gostje vrnejo v igro s kakšnim zadetkom? Časa imajo, časa zmanjkuje, 62. minuti smo. Tukaj sedaj še en predložek v sredino, še so pri žogi gostje. Sedaj je ostro nad vrata, to da brez dela za Tilna Ploja. Sedaj pripravljen Tilen Ploj, malce pade v ritem igre, tempo po tistem avtogolu Schlambergerja v 55. minuti. Sedaj prav Schlamberger v kombinaciji in izbijanje s kapitanom Krajncem. Še so pri žogi gostje, lepa dvojna podaja bila to. Mesarič, še vedno Mesarič, ki preigrava, tam se mu Ovčar odkriva, Mesarič. Ovčar ni najbolje spremljal te namere svojega soigralca. Iz avta nadaljujejo gostje. Ja, mislim, da so se ujeli. V prepovedan položaj. Tule je Tilen Ploj. Mesarič, še preigrava Mesarič. Zdaj do Cafute. Come on.
To se je bil prekršek iz hrbta, tam se je podbrežnik znašel na tleh. Enajstica pri domačih. Preostro so krenili gostje. Grandošek tokrat do Ljubeja na levo stran. Zdaj vlečenje za dres. Nema je ostala piščalka Haliloviča. Pušča prednost in na tleh Polanc. Ste se trudijo to, da nadzirajo v zadnjih minutah tekmo domači nogometaši. Grandošek nazaj do Ljubeja, ki se je dobro potegnil skozi sredino. Štohel, tam se odkriva Podbrežnik. Podbrežnik je prišel do žoge, preigrava Podbrežnik in z nekaj težavami Tibor Banič. Žoga je zletela mimo vrat sicer, toda malce se je zapletel tam v med koraku vratar Vidma. Tukaj le pogledamo, mislim sem, da se bo celo odločil za preigravanje Podbrežnik. Banič iz vrat s predložkom. Tukaj še enkrat Podbrežnik do žoge v kazenskem prostoru, Podbrežnik in 3-0. 3-0, prav v izteku 67. minute zadeva za novo povišanje vodstva. Enajstica v domačih vrstah Elvino Podbrežnik, tule je pritekel tudi Tilen Ploj. V čestitke svojemu soigralcu, lepa akcija domačih je bila tole in vodstvo zasluženo, to moramo dejati s 3-0. Tukaj le pogledamo kombinacijo. Dobro je zaposlil tam Patrik Polanc Podbrežnika, potisnil žogo na noge, ta pa se je izvrstno znašel v tekanju in premagal še tretjič danes vratarja. Enkrat sicer premagan strani lastnega soigralca Matica Šlambega, sicer pa že drugi danes strelec Elvino Podbrežnik, tam sedaj Ljubej prekinja napad gostov. So uspeli zastaviti žogo izjemno spretno tam Šlamberger, pa sedaj Mesarič, to da več od tega ni šlo. Je pa tam na golovi črti oziroma golavtovi dobro zaostavljal žogo Šlamberger. Žogo sedaj nazaj do Cafute. Ki so hitro pretrgali napad. Klanšek nazaj do Petka, pa do Ploja. Tukaj tvegana podaja Ploja sedaj. Skupaj se je dobro šlo na koncu. Zbijanje.
priprava in Tilen Ploj, ki si bo vzel nekaj sekund za to izbijanje. Naravnost v noge gostov. Sebastian Krajnco je sprejel na sredini, tako da hitro so sedaj popravili to napako in zaustavili napad gostov. Panšek. Še bo žogo posesti domačih. Pazljivo bi bil Žan Petek. Pa Vito Čar iz avta. Proti kapetan Krajncu, pa zdaj žoga že pri Mesariču. Vril se je Matic Frankliči, na to da uspešnejši od njega. Krešo Mlagos v zadnji obrambni črti domačih. Priložno za goste, tako da na mestu domača obramba, to bo na udarec iz kota. Nekaj centimetra je zmanjkalo pri tem skoku gostom, malce previsoka žoga. Če je 73. minuta. Daj stopimo malo na žogo. Poizkus od daleč, Luka Mesarič je sprožil brez nevarnosti za domačega vratarja. Tukaj pogledamo to akcijo, tam je Krajnc na sredini sprejel to žogo, jo podaljšal do Mesariča, ta pa je tukaj s kakšnih dobrih 20 metrov sprožil na vrata Tilna Ploja. V tej akciji lahko zabeležimo 74. minuto, a izid ostaje nespremenjen 3-0. Mesarič ponovno napadal, veliko je bil pri žogi Mesarič, tam sedaj je priložno za goste, blizu so bili ob tej podajem predložku Mesariča, to da brez realizacije, hitro so izvajali tudi avt, nekaj pritiska sedaj gostov, ki so izdatno dvignili ritem igre. Gregor Cafuta, ponovno Mesarič, podjetni Mesarič pri žogi, tokrat iz leve nov predložek. Dobro je našel tam Alena Planška. A ta ni uspel realizirati te priložnosti, tudi zahtevna hitra žoga je bila to. Prenos igre na desno stran. Šek si je priboril žogo za domače. In Štahil za avtom žoga bo za domače. Priboril je avt, Tilen Štahil. Oziroma žoga se je odbila v gol avt. Nisem prav dobro videl v kadru kamere, tako da nadaljuje Tilen Ploj.
z izvajanjem tega prostega strela. Izbija Klanšek, vsem na vrop igrišča je izletela tale žoga. Klanšek se odkriva na desni, kombinacija z Jagrom, pa sedaj lep prenos igre na drugo stran, tam Podbrežnik in Polanc, oziroma Jager, kombinirajo. Tole sedaj je lepa priložnost in krasen zadetek. Naenkrat se je v akciji znašel Aljaš Jager, ki zabija že za 4-0 v 77. minuti. Zdaj pa že lahko skoraj da zagotovostjo rečemo, da so na poti zmage in osvojenih vseh treh točk domači nogometaši, nogometaši nogometne kluba Dobrovce. Tule poglejmo, kar naenkrat so si priigrali lepo priložnost Podbrežnik, tam v kombinaciji. Na koncu pa se je do žoge prikopal Aljaš Jager. Tukaj je lepo servirana, mislim, da je bil Jan Krivec tisti, ki je potisnil in našel, kot tudi v prejšnji akciji pri prejšnjem zadetku domačih, ko je žogo serviral Elvinu Podbrežniku, tudi tokrat podajalec. In na koncu Aljaš Jager z realizacijo in zadetkom za 4-0. Zelo zadovoljni so lahko za našo igro domači nogometaši. Še ena žoga naprej, to da nikogar z izjemo Klanška, ki je tam tekel po desni v napad. Prehitra je bila tole žoga za podjetnega nogometaša Dobrovc. Je pripravljen Tadej Štahel, ki bo stopil v igro in zamenjal Patrika Polanca. V 70. minuti torej nekaj okrepitve v domačih vrstah. Gojznik sedaj spodajo naprej do Cafute, mislim, da nimajo prav veliko možnosti gostje danes, da pridejo do izenačenja, kaj šele do zmage. 4 zadetke za ostanka, pa zgolj še nekaj več kot 10 minut igre do isteka rednega dela srečanja. Sem Tilen Ploj. Nikamor se seveda ne mudi domačemu vratarju. Varno imajo vodstvo v svojih nogah. Zdaj lepa podaja do Domna Klanška, to da hitro izvrat. Pazljivo je bil tokrat Tibor Banič, danes že 4-krat premagan. To pa sedaj prekršek, nenameren Elvina Podbrežnika, tam je zadev noge Gregorja Cafute.
Imel predložek gostov pred vrata. Ne natančno, zgolj gol out za domače moštvo. Zdaj poizkušajo bolj po levi domači nogometaši, pa je izgubljena žoga na sredini igrišča. Sebastian Krajnc, inicijator te zadnje akcije, pa lepo preigravanje to, da tam si je malce z rokami pomagal Lubej. Petan do domače moštvo, lepa akcija in znižanje izida. Lepa akcija gostov, 4-1. Strelec pa Luka Mesarič, ki je bil danes veliko pri žogi. Tukaj le pogledamo tam na meji prekrška domačega kapetana, potem pa lep predložek v sredino in za udarec iz prve, kot radi rečemo, se je odločil Luka Mesarič, dobro zadel to žogo, dovolj dobro za zadetek in znižanje izida v 82. minuti na 4-1. Zdaj so zagotovo dobili nekaj zagona, nekaj poleta tudi gostje. Vprašanje pa je, koliko še lahko dodajo svoji igri, še s kakšnim zadetkom. Nadgradijo svojo igro, še vedno veliki trije, visoki trije zadetki prednosti za domače. Gosti so že v novem napadu, to bo, mislim, da kot za goste. Sajec se seli na rob igrišča za ta udarec iz kota. Uspešno in brez nevarnosti. Domači odbijajo in ponovil bo vajo Mesarič. Mesarič tokrat na oddaljenejšo vratnico, tam je poizkušal Žiga Zdovc, dober strel je bil tole tam z roba 5-meterskega prostora, to da izid ostaja nespremenjen, 4-1, ena izmed lepših akcij gostov, danes je bil ta udarec Žige Zdovca. Zdaj se seveda mudi gostom, tam Gregor Cafuta. A dobro, Žiga Petek, še en blok gostov. Umiriti bodo morali igra domači, če želijo varno pripeljati tole srečanje do konca. Tam je prekinil napad Alen Planšek, napad domačih. Futa, koga ni bilo. Žoga pripada domačim. Tam se je Klanšek odkriva. Pa vrača nazaj do Gandoška. Štahel. Gandošek zdaj v kombinaciji z Jagrom. Mislim pa, da tokrat v prepovedanem položaju domači nogometaši. V zadnjih 5 minutah dvoboja smo. Evo,
bo prekršek, pravilna odločitev Enisa Halilovića. Tukaj pogledamo po tem predložku. Sarić je prodiral, tam pa nepravilno zaustavljen. In povsem pravilna odločitev glavnega sodnika. Nova lepa priložnost za goste. Tole je povsem ponesrečeno. Ali je bil to poizkus podaje ali strel neposredno na vrata. Kakorkoli brez nevarnosti za domače moštvo. Ljubej. Tudi Ljubej zdaj z napako. Ponovno pa Mesarić v priložnosti, žoga pa tik mimo vratnice, bližnje vratnice, Tilna Ploja. Tukaj le pogledamo to zadnjo lepo priložnost gostov. Naenkrat so prišli do akcije, krasno je sprejel Luka Mesarić, takoj sprožil in izid ostaja 4-1. Prav bi stekel tega le dvoboja. Teče namreč 88. minuta srečanja in vse bliže zmagi so domači nogometaši, kljub temu, da zdaj gostje pritiskajo na domača vrata. Kar nekaj lepih priložnosti so si ustvarili v teh zadnjih minutah. Tu je še ena, pravi nalet Videmčano zdaj v zadnjih minutah. Zdaj je sprožil Krajnc na vrata. Pa gostje iz avta. Hitro zdaj kombinirajo gostje, no, naposled vendarle prekinje napad za trenutek. Mudi se seveda gostom doseči še kakšen zadetek. Ponovno Mesarić, izjemno podjetni Luka Mesarić, o tem dvoboju pa Krajnc na drugo stran širijo igra, sedaj po desni strani napadajo. Gostje, tam poizkuša Zdovc, pa ponovno Krajnc. Šel ga v sredino, tole bi lahko bil tudi prekršek. A brez piska glavnega sodnika Halilovića, poizkus na vrata gostujočega vratarja, ki je stekel in poizkušal prekiniti ta napad. Nekoliko je zamujal, toda izid ostaja 4-1. Zdaj Cafuta, tokrat po levi strani znova je Mesarić v glavni vlogi playmakerja, lahko rečemo. Tokrat nenatančen poizkus od daleč. Pogledajo na uro Denis Halilović, koliko je še do konca. Pravkar bomo stopili v zadnjo minuto. Tega je dvoboja zanesljivo vodstvo nogometašev nogometnega kluba Dobrovce. Po zadetkih v drugem polčasu najprej so gostje sami zatresli svojo mrežo po tisti nespretnem posredovanju obrambi Schlambergerja, potem pa Elvino Podbrežnik po lepi akciji in nato še Aljaš Jager za 4-0. Na koncu pa so gostje uspeli priti do znižanja na 4-1. Ponovno Mesarić pri žogi. Poskus atraktivne podaje, to da ne natančno. Karaživela se je tekma zdaj v teh zadnjih 5-6 minutah. Sedaj se Štahel bori za to žogo. Še ena lepa podaja do Klajnška, ki je ogromno pretekel danes in tu je zaključni žvižg sodnika Halilovića. Konec je srečanja in zmaga ostaja doma 4-1, lahko rečemo zasluženo do zmage nogometaši nogometnega kluba Dobrovce. Bili so boljši, bolj zbrani v tistih samih zaključkih akcij, uspeli realizirati svoje priložnosti, tule pa še tiste najlepše akcije. V drugem polčasu nespretno posredovanje Matica Schlambergerja, ki je
premagal svojega vratarja, pa potem tu še tista akcija, kjer je uspel zaključiti Elvino Podbrežnik in povišati rezultat. In še en lep zadetek strani domačih smo lahko videli, strelec pa Aljaš Jager v 77. minuti, na koncu pa še znižanje izida in zadetek Mesariča v 82. minuti. To pa je bilo tudi vse, kar se zadetko tiče na tem dvoboju. Upam, da ste tudi vi uživali v tem srečanju. Vabljeni seveda, ko gledo tudi prihodnih tekem tretje slovenske nogometne lige. Že v naslednjem tednu se obeta zanimiv obračun in težko gostovanje Dobročanov v Dravogradu, tako da vabljeni ko gledom. Lepo zdrav in nasvidenje.